Živijo, lepo pozdravljeni. Danes bomo skuhali nekaj finga za med tednom, eno tako hitro kosilo. In sicer to bo piščanec v kariju maki, zraven bomo pa pripravili še basmati riž. 1, 2, 3, najbolj da kar začnemo. Začeli bomo tako, da pa skuhamo basmati riž po absorpcijski metodi. Tako je najlažje skuhati riž. V resnici vzamemo 200 g riža in ga damo v pol litra vode. Jaz bom riž sam še malo spravil, tako da se znebimo tega odvečnega škroba. Evo ga, takole, ko imamo basmati riž, spravim ga preprosto, damo kar v hladno vodo. Se pravi, tukaj imamo 200 g riža, delamo pa kosilo za 4 osebe. Poleg riža dodamo noter še lovorjev list, kar je na 2. Zdaj je pa preprost trik, tole pokrijemo in segrejemo do vretja. Potem, ko zavre, bomo spustili temperaturo na nekje minimum, pustili pokrito ves čas, kuhali 10 minut, ugasna štedilnik in še 5 minut se riž skuha na pari, bo fantastičen. Takole. Riž se zdaj pripravlja, zdaj pa čas, da gremo na piščanca. Vzamemo 600 g piščančjih zrezkov in jih narežemo na 2 cm velike koščke. Če želimo, lahko uporabimo tudi cela prsa in ta narežemo prav tako na kocke. Zdaj, ko je piščanec narezan, ga preprosto začinimo s soljo in poprom. Nač ne šparamo, nekaj eno žličko soli damo na tole količino. Še poper. Zdaj, če ste malo bolj snažni kot jaz, date pa to v skledo, a ne? Moški v kuhni, ker takole nadili vse naredimo lepo. Evo ga, tole fino premešamo, da se piščanec v celoti začini. Zdaj se bomo pa lotili kar praženja piščanca. Začinjene koščke piščanca bomo dali kar v ponev, najprej pa segrejemo olivno olje. Piščanca bomo pražili nekje 10 minut, ravno toliko, da porevi in da je še sočen znotraj. Vmes, ko pražimo piščance, pa preverimo, če je naš riž že zavrel. Tik pred tem je, tako da malo še počakamo. Pripraviti riž na takšen način je v bistvu nekaj najlažjega. Dobili bomo res puhast basmati riž, ki se odlično poda azijskim jedem, v našem primeru temelju piščancu v kariju maki. Vmes nam je voda za riž že zavrela. Takole. Sedaj v bistvu zmanjšamo na minimum, jaz bom dal na nekje 2,5. Pokrijemo, si nastavimo timer za 10 minut. Takole. Kuhamo še 10 minut na nizkem ognju, potem ugasnemo in še 5 minut na par in riž bo popoln. Evo ga, naš piščanček je že fino popražen. Zadevo odstavimo iz ognja. In ga predstavimo kar v eno skledico ali pa na en krožnik, ker bomo kar v tej ponvi pripravili našo kariju mako in potem gre piščanec nazaj v ponev. Tako da bomo dobili čist res fino vse okuse. Takole, zdaj smo štedilnik zmanjšali na minimum, vmes dodamo še malce olja, da se nam slučajenke ne bo prsmodil, kakšno žličko olivca, kokosa ali pa karkoli. Zdaj je pa čas, da dodamo začimbe. Osnova za našo karijo mako bo zmleti česen pa ingver. Svež ingver rabimo, pa svež česen. 2 stroka česna naribamo kar v ponev. Sedaj vzamemo še svež ingver in ga prav tako naribamo. Potrebovali ga bomo nekje 2 cm in ta ingver bo dal res fino svežino naši karijo maki. Vzamemo še paradižnikov koncentrat. Kari v prahu. Damo ga 2 žlici, lahko ga damo takole ali ga pa kar celega stresemo notri. Še malce kajenskega popra in smo. To je zdaj naša osnova za omakco in sedaj tole malce popražimo. Sam tako, da se začimbe lepo zbudijo. Takoj, ko zadiši, je dovolj. In to se zgodi kar hiter. Evo ga, tole že diši. Zdaj vzamemo smetano za kuhanje,
2 deci smetane za kuhanje imamo tule. Če bi želeli mogoče malce bolj eksotičen okus, bi lahko uporabili tudi kokosovo mleko na tej točki. In našo omako premešamo. Naša omaka je praktično že pripravljena, vmes je pa tudi riž že skuhal. Sedaj samo ugasnemo štedilnik in nič odpirati. Res ne, zdaj na tej točki se basmati kuha na pari. Še 5 minut tajmerja in riž je narejen. Prav nič dela ni z njim, samo malo tajmerjev. Evo. Omakca je pripravljena in sedaj je čas, da v tole omako preprosto zvrnemo nazaj piščanca. Ves piščanc gre noter. Takole. In zdaj tole preprosto pokuhamo nekje 3 do 5 minut, toliko, da se piščanec nazaj se greje. Riž je že skuhan čez 5 minut in gledaj to, kosilo je narejeno, pol urce. Pravi kuharski mojstri. Tukaj le bi fino pasel zraven še svež koriander, če ga slučajno imate. Jaz bom pa vse skupaj potresel, ker s peteršiljem zukaj mi je zmanjkalo bazilike. Vedno mi crkne sveža bazilika, ki mi raste tle v kuhinji, vedno. In vse, kar je ostalo, je še, da poskusimo našo omako, da vidimo, če je dovolj dobro začinjena. Diši fino. Jaz bom pododal še pol žličke soli. Takole. Naš kari piščanec je pripravljen. Takole, sedaj pa samo še trenutek resnice. Poglejmo, kaj se je zgodilo z našim rižem. 5 minut se je kuhal na pari. Zdaj pa... Oh, popoln je. Oh, wow. Vsa voda je šla ven in riž je puhast, kako rič. Piščanec v hitri kari omaki je pripravljen. Želim vam dober tek.